Zadovoljni smo, da Mercator izpostavlja pridelke slovenskih kmetij na tržnicah iz domačih krajev, s čimer pripomore k ohranjanju samooskrbe s hrano v Sloveniji. Ocenjevanje s Mercatorjem ocenjujemo zelo dobro. Jaz mislim, da je ta povezava med slovenskim predelovalcem in slovenskim kupcem zelo pomembna, kajti tako slovenski kupec ve, iz kje ta hrana prihaja. Slovenski predelovalec pa je slovenskemu predelovalcu pa to pomeni možnost prodaje teh pridelkov na trgu.